klica ni mogoče izvesti. Evo, kličemo zele Nedžad, Egidi pa Lidija, Jure, Lukek. In, je objavil na Facebooku, da ga hoče ubiti. Taka sporočila so že spušča Primož Zupan, jaz Nedžad Lović in tako naprej. In vemo, iz kje to izhaja. Ljudje so prestrašeni, ogroženi. Čakaj, lej. Od NVO organov. No, to se vidi zadnja obveščevalna služba, teroristične akcije so tole. Lek, rekel bi, telefonska številka ne obstaja, je nedosegljiva, kar pol. Tukaj pa, kak kličeš drugo številko, pa šumi, mislim, lej. Ne vem, log da je to njegova kakšna stara številka, pa je več nima, ampak ne vem, zakaj tako reče. Ne, če izpustil prej klic, pa je pa na koncu rekla, da ni dosegljiv. Ne, to je pa ta, to je pa druga številka, ne? Ne, isto. Veste njegove številke na internetu. Ja. Mi pač za, za žrtve... No, daj, zdaj zvoni. Zdaj zvoni, pa na koncu bo rekla, da številka ni dosegljiva. To je tetra, pa šumi zraven, zdaj šumi, lej. To pomeni, da je policija preklopljena na tole. Manjka prej šumi. Tetra sistem je to, no, razumeš, to imajo policaj. Velik manjka prej šumi. To je sabotiranje klica, no, to je terorizem, razumeš, to je terorizem policije. Prej je velik bolj šumel, kot zdaj. Dobro, se ura je tudi dost pozno. Je ne, to malo zmanjša zvok, da reči, pa isto preklopne. To jaz ne vem, če kaj je tetra, kaj ni. No, zdaj bo rekla, prostite, številka trenutno ni dosegljiva, ženski glas. To je tetra, policijska. Aha. Zdaj le pa rezanje frekvence. Aha, res, da je ženska govorila, so pa rezal frekvence. Ja, so pa rezal frekvence. Zato, ker so vedeli, da snemamo. Ja, ja. Ja, no, vse smo jih posneli.